Pozdravljeni, moje ime je Urh Kočar in Domen mi je rekel, da imam tako frizuro kot mamut iz ledene dobe. Upam, da to ni res, ker to res ni bil moj cilj, ker sem se nazadnje strigel, v bistvu me postrigla moja mami. Tako 15 minut predno so šli, ker v bistvu so že začeli hoditi na ono zabavo, kamorkoli so že šli in jaz sem ležel v posli in sem tako, damn, jaz točno bi taki frizure za novo leto in potem sem rekel, mami, ustriž me in je šla v kopalnico in mi postrigla lase v 15 minutah. Glede na to, da je naslov tega videa novoletne zaobljube in je danes že 3. januar, s tem, da niti video še ni zeditan. Če še ne veste, je moj channel tak, da traja mečken dle, da videi pridejo ven. Čeprav moram priznati, da sem bil v zadnjem mesecu kar priden, shamelessly sem se ravno kar pohvalil. Trenutno sem v Moravčah pri Domnu, zaradi tega, ker sem ga pač prišel pozdraviti, ker nisem vedel, kaj ne delam, pač dolg čas nisem videla in sva pospravila celo sobo. Upam, da ima kakšno sliko, da lahko pokažem, kakšno je bilo prej, zaradi tega, ker zdaj full bolj zgleda, ker je dejansko prostor noter. In ta delček sva tudi zri. Oziroma sem ga večinoma jaz. In sem samo hotel posteti en video, ker ful zgleda tako kot ena Instagram/Tumblr soba. Video za idejo sem pa dobil, ker sem si umival obraz zjutraj, ker sem vstal iz postelje. Tisti, ki me spremljate že več časa, mogoče veste, da sem naredil tak zelo podoben video že 2 leti nazaj, dejansko, ker je ful. In če ste slučajno še vedno na tem kanalu, je pač to ful hudo, ker to pomeni, da me dejansko spremljate že 2 leti. Jaz noben ga nisem spremljal več kot 2 leti in pač trenutno v bistvu sploh ne spremljam, tako noben ga. Kukarkol, en aplauz za vse tiste, ker ste na tem kanalu že več kot 2 leti. Nimam bandane zaradi tega, ker sem hotel malo spremembe. Imam jo tukaj, ampak danes mi, ne vem, ne sede mi. Pa še krajše lase imam in mi ne silijo več v oči, tako kot prej. Prej sem da tako lase dol in so mi šli tako dol do brade. Zdaj ne manjka dosti, da bi prišli do brade, ampak it's still better though. Cool. Pojdimo k bistvu tega videa. Glede na to, da je novo leto, spet. Kljub temu, da je že 3. januar, je verjetno že kar dosti znano, da se ljudje ponavadi postavljajo novoletne zaobljube, zatega da bojo spremenili svoj beden način življenja, vsaj za njihove pojme, ki drugače si ne bi dali zaobljub, da bi spremenjali svoj način življenja. Zaradi tega, da bi se bolj počutili, da bi bolj zdravo živeli, da bi nekaj več dosegali. No, kukar večina od nas ve, je take odločitve, sicer do njih pride, ampak ne trajajo kaj dosti dolg, tudi jaz sem del tega. Kot recimo, da se odločiš, da boš vstajal vsako jutro ob 5 zjutraj. Prvih par dni res vstajaš ob 5 zjutraj. Na začetku je težko, ker telo ni navajeno, ampak potem enkrat te ven šli rata in si tako, wow, komod mi rata vstati ob 5 zjutraj. Zgodi se, da te enkrat prijatelji povabijo ven na pijačo ali pa k sebi domov na parti in greš na parti in ugotoviš, da če boš moral vstati ob 5 zjutraj, boš spal samo 1 uro, zato rečeš, well, danes bo izjema in bom spal do 10, zaradi tega, da se bom naspal, ker če ne bom mrtno nasleden dan. In res spiš do 10 in ka hočeš iti spet pravočasno spat, da boš lahko pravočasno vstal, nisi zaspan. In bolj greš spat ob 3, ker se ti je zjebil spalni ritem, ali kakorkoli se že reče. In tvoje vstajalne karijere ob 5 zjutraj konec. A kdo relata? Jaz definitivno relatam. Čeprav sem v tistem videu, ki sem ga naredil 2 leti nazaj, rekel, da bom tekel vsak dan celo leto in sem tekel vsak dan 1 leto pa 4 mesece. Prav bila najkrajša razdalja dobesedno točno v tej sobi, ker sem bolj pač predomno me enkrat zmanjkal. Pač res me je ful bolela glava, ko mi sem vstal, ampak sem vedel, da moram iti laufat in pa sem naredil tako 2 metra, zaradi tega, da nisem prekinul onega strajka. Na konc dejansko delaš, kaj enkrat prideš do ene par mesecev, dejansko delaš sam zaradi tega, da ne boš prekinul zaporedja. No, point tega videa ni v tem, da razlagam, zakaj so novoletne zaobljube brezvezne. Rad bi sam povedal svoje mnenje o njih. Tisto, ker mi dejansko prvo pade na pamet, je to, da ne vem, zakaj bi moral biti čas za novoletne zaobljube lih 1. januarja, novega leta. Že tako tako smo vsi čist sfukani zaradi praznovanja novega leta in pa se moraš spraviti nekaj novega, delati produktivnega, zdravega in tako, da je ful teži, sploh pa dejansko si čez zmislil sam človek in je človek naredil koledar, da bi tako, ok, ta dan je začetek novega leta. Basically je čist navaden dan, sam vsi ljudje se strinjamo, da je pač to del novega časovnega obdobja. Dejansko je vse en, če bi začevala 31. decembra ali 5. januarja, sam da se ne bi počutil tako dobro. Mislim, ne vem, sam komi imam, zakaj rabiš tako
motivacijo. I don't know. Jaz, ker se odločim nekaj narediti po novega za svoje življenje, pa priznam, da nisem najboljši v tem, nočem zahvaliti, sem vse odločim narediti karkoli. Naredim pač tako, še isti dan, ker zakaj bi izgubil čas, ker če takrat rečeš, ok, za novo leto pa bom, ker se mi zdaj ne da, ampak takrat se mi bo pa dal, ne, isto je. Veš, vse je isto. Novo leto, čisto nič novega, da jaz skoraj prinesem, vse isto, ok? Sam eno noč prej si ful pil in ležel v enem jarku za enim klubom. Po drugi strani pa, pač dejansko ni bad, če ti je to motivacija, ne, ker mislim, komu boš s tem škodval, kljub temu, da je malo nesmiselno, da je 1. januar nek poseben dan še vedno dejansko super priložnost za spremembe, če se jih loteš pravilno. Mislim, da je problem v tem, da se ljudje ful preveč zapičmo eno stvar in jo ful preveč resno vzamem. Mogoče ne vsi, res ne moram vedeti, ampak zame, pa tudi za veliko prijateljev, ki jih poznam, ker smo se pogovarjali, prijamem, da je velik težji začeti neki čistko, ki zdaj pa vstaja ob 4 zjutraj vsak dan in dejansko začneš vstajati ob 4 zjutraj namesto, da bi najprej vsaj vstal ob 10, ne pa ob 11 in pol postopoma, ne vem, vsak teden skrajšil za 1 uro. Mislim, da bi dejansko veliko lažje prišlo do tega, pa še ne bi bil tok velik šok za telo. Jaz sem dejansko probal vstajati do 5 zjutraj, par mesecev nazaj, ne za novo leto, in se spomnim, da je bilo dejansko bilo ful utrujajoče. Prvič je bilo ful fajn, potem ne vem, zjebal se mi ritem čisti in sem dejansko zbolel. In pač, ker sem zbolel, res nisem mogel že obstajati do 5 zjutraj, ker sem rekel, bom jaz rajši dlje spal, zaradi tega, da se mi bo telo regeneriralo. Ker je bilo po eni strani res, po drugi strani bil sam izgovor. Long story short, mislim, da je boljše, if you take it slow. To je samo moje mnenje. Vsak človek ima svoje telesne značilnosti, svoj mindset, tako da definitivno ne more to applyati na vse, na nobenega, raz za name. Dejansko ne vem točno, zakaj delam ta video. Sedem mi narediti video in kaj mi sedem narediti video. A ja, ste res, ne, hodil sem narediti video s tem zadnjim in boh ve, da bi bil drugač spet predomno, da bi ga lahko uporabil s tem, da bo doma itak celo sobo spet razmetil, tako da sem hotel izkoristiti to super priložnost. No, kljub vsemu bi vsem rad delil z vami par stvari, ki jih hočem dosežiti v letu 2020. V bistvu, preden sploh začnem o tem govoriti, bi rad omenil dejansko moj pogled na novo desetletje. Ne vem zakaj, ampak očitno sem odrasel v takih okoliščinah in so se mi zgodile take stvari. Sem spoznal take ljudi, da se počutim, kada je bilo do zdaj, se pravi do leta 2020. Ne vem, kada sem bil jaz od spodi pod tistim, I don't know, svojim uspešnim življenjem, ki se mi dogajajo ful hude stvari, ki jih hočem dosežiti v svojem lifeu. In zdaj, kada sem dejansko prišel sem gor, ker nisem več tukaj od spodi, 2019 in manj, pač dejansko tako gledam, pač ko dolje sem, takrat, kada se mi reči ne da naredi, sem tako, damn, uri, stop, daj boš zdaj začel delati na teh stvarih, ki jih hočeš dosežiti, če ne zdaj, ker zdaj je kao tvojih 10 najboljših let življenja, kako pravijo. Nekako me to ful motivira, da bolj delam na vseh teh stvarih, ki hočem dosežiti, ker, kakor sem rekel, kdaj bom dejansko, če ne zdaj, in je, pač ne vem, nočem več iskati izgovorov, da ni pravi čas, ali pa da moram pač dosežiti to, pa to prej, če hočem priti do tega, pač ne, just shut the f**k. No in ker je zdaj 2020, novo desetletje, novo obdobje in dejansko ne samo novo leto, ampak novo desetletje, ker je še boljša motivacija za spremembe ali kakorkoli. Prav, če pridemo nazaj k bistvu, definitivno bi rad najprej naredil izpit za avto. To se fulje nanaša na moje življenjske cilje, ampak definitivno bi ga že lahko naredil. Ful sem zavlačeval, naredil sem že več kot 2 leti nazaj predavanja po prvo pomoč pa zdravniški pregled in ker je več kot 2 leti minil, so mi predavanja potekla in jih moram še enkrat delati. Tako da ja, mislim, da bi bil skrajni čas, da zdaj to zrihtam, ker bo ve, kakšno bo moje življenje čez par mesecev. Mogoče ne bom imel tako nula časa in bi rad s tem opravil čim prej, da se lahko končno vozim z avtom k svoji punci, k svojim prijateljem. Kot drugo, kar je sicer mečken večja stvar in niti ni toliko za 2020, ampak je pa tako za moje celo življenjsko obdobje, rad bi prišel do tega, da se apsolutno ne sekiram za stvari, ker kogar veste, tisti, ki mečken bolj poznate, veste, da sem mnenja, da je sekiranje talen boljše, s tem ne boš nobenih problemov rešil, če se boš slabo počutil, se ne bo krožnik sestavil nazaj, ki si gravno kar razbil in podobno, tako da tega bi se rad kompletno rešil. Ful bi rad neutraliziral vse negativne
odnose do česar kol na tem svetu, ker sem mnenje, da kakršno kol negativno mnenje, ki imaš o neki stvari, ki začneš razmišljati o tej stvari, dobiš točno te negativne občutke, ki jih imaš v možganih, ne glede na to, kako močni so. In to dejansko bolj vpliva negativno na tvoje overall počutje, da tega bi rad pač neutraliziral vsa svoja negativna mnenja, da bolj, kaj pomisliš na te negativne stvari, niso dejansko negativne in ne vplivajo negativno na tvoje počutje. Drugo bi pa rad, ne vem si, kako je do tega prišlo, ampak nekako se počutim, kada mislim, vem, da sem sposoben narediti to, kar bi rad naredil, glede karijere, glede odnosa z ljudmi, pač karkol. Ampak nekako globoko vse imam nekaj, ne vem, kada me tako nekaj vleče nazaj, like, kada ne moram tega zaseš. Basically se počutim, kada moj površinski mind ve, da sem sposoben, ampak nekaj v podzavesti, spet ne vem točno, kako je to v psihologiji, čeprav sem imel psihologijo na maturi in bi moral to vedeti, ampak kada nekaj v moji podzavesti, kaj me tako vleče nazaj in ne vem, kaj je to. I don't know, sej ni nič narobe. Sam. Če mi kdo kakšno informacijo o tem, ki lahko najdem potrebne informacije, bi mi to ful prav prišlo. To je v bistvu vse. Ful si nisem napisal ničesar, kaj bom povedal v tem videu in sem dejansko ful ponosen, ker sem ful časa tako zaporedno govoril, ker je ful nice. Zigar sem kaj marga pozabil, ampak bistvo sem pa povedal. Cel point tega videa je, da kaj dejansko je point tega videa? Point tega videa je, da se sam malo spet pokonektam z vami in vi z mano, če želite, seveda. Sam hotel sem nek tak uvodni video narediti v leto 2020. Ponavadi vsi youtuberi delajo neki, oh, srečno novo leto, ali pa moje novoletne zaobljube, pa 2019, je rewind, ne, whatever. Recimo, da je to tak small talk z vami. Napisal sem vam na Instagramu pa na YouTubeu, da mi pošljate kakšne slike na mail, zaradi tega, ker bom naredil video o tem, kako editam vaše slike. Dejansko sem jih že full dobil in sem bil full surprised in sem full pump, da bom ta video posnel. Nač, ne vem, za konc bi se vam zelo iskreno rad zahvalil za vso podporo, ki ste mi jo dali v prejšnjih dveh letih pa pol meseca. Tolk časa dejansko minilo, kar sem prvi video na tem kanalu objavil. Vsem želim eno res uspešno, polno veselja, sreče, leto. To se slovnično ne ujemam, pa res vam želim, da bi se vam izpolnili čim več še neizpolnjenih želja. Razmišljam, kaj bi tako posebnega naredil za konec tega videa. Definitivno rabim Domna. Domen pride, lih je na strnišču in kaka. Če Domen vzame telefon na strnišče, lahko takoj pričakuješ, da ga vsaj na 20 minut ne bo nazaj. Dejansko sem posnel cel video o tem, kaj bi bilo na strnišču. Samo da ga pač rabim in sem mu šel reči, ne pride. Že Domen. To je Domen Klins. Tak sem se lih kar stoširil. A stoširil si se? Rano, ker sem jim povedal, da si bi 20 minut na strnišču. Stoširil sem se. A res? Dejansko se res. Razmišljal sem, kaj bi posebnega uvedel v tem letu za moje videe, a imaš slučajno kakšno putasto idejo. Ja, nič. Se bom spomnil, kdaj drugi, zihar se bom kaj pametnega spomnil. Presežem, ne moram vedeti, ampak danes gledam z Domnom v BTC, še po par oblek, ker meni se ful nadaja kupovati oblek in je zdaj prišlo do te točke, da so vse že outdated in ne rabim neki novega. Ta majca spot ni moja, ampak od Domna. Lahko me followate na Instagramu, pa se naročite na ta kanal, ni pa treba lajkati videa, če vam ni všeč. Če vam kdo slučajno kakšno dobro idejo za video, mi lahko napiše dole v komentar, ker zadnje časa delam ful več različnih videov in mogoče mi bo kakšna všeč. Najlepša hvala vsem za ogled, najlepša hvala za vse minute življenja, ki ste jih zapravili za ta video in pa, tako kot vedno, a ja, lejte moj, moj kamera setup tukaj v ogledalu. Nisva mogla usposobiti stojala, ker ga je Domen posodil nekomu, jaz ga pa itak nimam, moram se dejansko kupiti tripod. Smetnak in kamera gor, it works just fine. Se vidimo v naslednjem videu. Yeah.